zavedali, je razvoj avtohtonih aplikacij. Kot vsa leta, tudi letos namen konference ostaja nespremenjen, torej konferenca OTS sodobne tehnologije in storitve je namenjena predstavitvi in izmenjavi izkušenj z uporabo najsodobnejših informacijskih tehnologij in pristopov. S tem želimo prispevati k njihovi učinkoviti vpeljavi v prakso in uspešno uporabo na konkretnih projektih. Stalnica te konference ostaja usmerjenost v prikaz konkretnih izkušenj iz konkretnih projektov, torej iz pilotnih prototipnih projektov, skozi katere se tehnologije ovrednotijo, ugotovijo, kaj so njihove prednosti, kaj so morda kakšne zanke, na katere moramo kot informatiki paziti, ko razvijamo sodobne rešitve. Letošnje konference se udeležuje več kot 240 strokovnjakov z področja informatike, udeležujejo se tudi študentje. Študentje na ta način dobijo vpogled v delo, dejavnosti in področje delovanja svojih bodočih delodajalcev. Tudi sicer pa je za konferenco OTS značilno dobro oziroma odlično sodelovanje slovenskih podjetij, pa tukaj nimamo v mislih zgolj sodelovanja in podpore, finančne podpore in sodelovanja v vlogi pokroviteljstva, ampak tudi njihovo pripravljenost na to, da delijo svoje izkušnje in svoje spoznanja tudi z drugimi. Zaradi tega, da bi bila uporabniška izkušnja čim boljša in da se uporabniki ne bi zavedali in da mi ni potrebno razmišljati o kompleksnosti vseh teh tehnologij, ki so v ozadju, je ključno, da se informatiki srečujemo na takšnih srečanjih. Namreč skozi ovrednotenje tehnologij, skozi ovrednotenje pristopov ugotovimo, na kakšen način jih najbolje uporabiti in seveda uporabniška izkušnja in to, da bodo zadeve za uporabnika transparentne, se začenja že pri samem načrtovanju teh informacijskih rešitev, pri ugotavljanju, kakšne potrebe, kakšne vsebine se bodo posredovale skozi različne kanale. Vemo, da so sedaj storitve in vsebine dostopne kadarkoli, kjerkoli. In ključnega pomena je, da informatiki pri svojem delu ustrezno pozornost posvetimo ne le zgolj funkcionalnostim teh rešitev, ki jih potem sleherniki uporabljamo, ampak da vgradimo v te rešitve tudi ustrezen nivo varnosti, zanesljivosti, povezljivosti in na ta način prispevamo, da so rešitve, ki so dejansko dodana vrednost tako za posameznike, kot ne nazadnje tudi za podjetja. Spremenilo se kar precej stvari. Verjetno najpomembnejša sprememba je bila uvedba interneta. V bistvu pred 20 leti še nismo uporabljali interneta v takšni meri kot danes in dejansko prav zaradi interneta mnoge storitve niso na voljo več zgolj na nekih lokalnih računalnikih, ampak so na voljo preko interneta. Poskušamo dohajati vse nove tehnologije, vse te nove mobilne naprave, tablice in tako dalje. Večinoma nam nekako uspeva, seveda pa včasih vsega tudi mi ne moremo dojeti tako hitro.